V tem mesecu je bila proizvodnja za 2,6% večja od načrtovane, ki je bila 495 tisoč megavatnih ur. Reka Sava se je zaradi delovanja nuklearne elektrarne Krško v oktobru segrevala povprečno za 2,8 in največ za 3 od dovoljenih 3 stopinj Celzija. V tem mesecu so uskladiščili 5,7 kubičnega metra nizko in srednje radioaktivnih odpadkov.